Lepo zdrav, sem skupaj, Marjo je moje ime, dobrodošli v novi oddaji, epizodi Dr. Feelgood podcasta. Danes je z mano spoštovanje vredna oseba, bori se za zelo plemenit namen, Gregor Pirc mu je ime in govorili bomo danes o raku. Gregor je namreč predsednik Združenja Onkoman, ki nudi podporo, pa bi rekli moškim, ampak ne izključno samo moškim, ki se soočajo s takšno boleznjo. Bom kar pustil Gregi, da povem morda malo več o sebi in o Združenju Onkoman. Lepo zdrav sem skupaj. Društvo Onkoman obstaja uradno šele eno leto. Uradno smo bili predstavljeni letos novembra. Namenjeno je pa prvenstveno moškim, oziroma imenujemo se Slovensko onkološko društvo za moške. Prvenstveno moškim, zaradi tega, ker smo moški bolj zaprti, že slovenski narod je bolj zaprt, če se primerjamo s kakšnimi drugimi, moški pa sploh, ne. In že moški sami smo tako keni raki, ne, na ven je oklep, mačizem, noc smo pa taki mehki, ne. In v bistvu velikrat nas je težko priznati, da imamo probleme, težko nas je priznati, da nas je strah, da potrebujemo pomoč. Ne? In ravno z tega naslova smo se v bistvu usmerili prvenstveno na moške, da zato, da moški spregovorijo. Ker dejstvo je, da moški obolevamo pogosteje in tudi umiramo pogosteje kot ženske. Ne? Drugače pa društvo namenjeno vsem podpornikom. Tako ženskam, mamam, hčerkam, v bistvu kompletni javnosti, bom rekel, no. Ker tudi mi smo del družine, ne. Imamo žene, otroke, starše in tako naprej in ko pride do tega, ne, je fajn, če je vključena cela družina. Težko je izuzeti potem samo eno, težko, ne, težko. Bolno osebo ven iz nekega mikrosocialnega okolja. To je zdaj verjetno zgolj opazovanje, ampak verjetno veš več o tem kot jaz, da osebe, ki imajo neko močnejšo socialno mrežo, močnejšo podporo znotraj svojega okolja, bližnjega, a ne, da praviloma imajo že prednost, neko govorimo o tako, zdravljenju. Prednost, seveda, podpora, bom rekel, podpora družine in prijatelja je tukaj ključna, ne. In mi smo se že pogovarjali, kar mar zelo reče, če bi imel denar, bi pa to, pa, ne. Ampak v bistvu je ful je dober en film, Preden se stegneva, je naslov z Morganom Freemanom, pa Jack, ja, pa Jack Nicholson. No, to se to lepo vidi, ne. Ker ti imaš lahko ful denarja, pa si kupaš, pride najboljši zdravnik, pa si lahko v sobi sam, s televizorjem, mislim, ni da nija, ne. Ampak, ko priješ pa domov, ne, ostaneš pa sam s to svojo boleznijo in takrat tam ben denar na objev. Če ti sam, a ne, pa nimaš tega bližnjega, ti z denar na vnoč pomagu, ne. In včasih še boljš, ka pravi, ne vem, nek kmet z vasi, a ne, ka zboli, ka ni obremenjen s tem, pa mogoče tudi ni toliko zdravstveno izobražen, ne, je sigurno v plusu, ne, ker on bo šel delati na njivo, to, kaj navajen, pa sploh o tem ne bo toliko razmišljal, ne. In bo skozi to pot lažje prišel, ka pa nekdo, ki je v bistvu osveščen, bom rekel, ne. Ali pa isto pravi za zdravnike, ne. Ko zboli zdravnik, je najslabši pacient, ne. Ko pa ozdravi, je pa najboljši zdravnik, ne. Zanimivo. Ja. Se mi spomnil si me na en izrek, ki sem ga ne vem točno, kje prebral, ampak pravi, da ko izgubimo smisel v življenju, pravzaprav začnemo umirati. Ja. Takrat pospešeno, no, se umiramo, ja, ja. Tako od prvega dne, ampak razumeš moj point, res, ne, da oseba, ko jo doleti neka taka diagnoza, ne, praviloma se mu nekak te karte porušijo in ko ja. Zgubiš enkrat smisel, zakaj bi ostal iz postelje, potem si pravzaprav že skoraj pogubljen, ja. In to, kar počnete s tem društvom, se mi zdi, kot da vračate nekako nazaj ljudem smisel neko med drugim, ne. V bistvu v naši družbi je tako, da recimo besede nekoga, ki je to pot že prehodil, veljajo več ali pa naredijo več, kot pa besede recimo zdravnikov ali pa stroke. Teoretikov, ja. Ja, naredijo več, ne. In tudi jaz recimo sem se doskrat, pač imamo različne zdravnike, eni so bolj odprti, eni so bolj zaprti, eni so dostopni, eni so nedostopni, ne. Ampak vedno je tako, da ko priješ ti k zdravniku,
ko se začne zgodba, ne, je on v bistvu tist prvi člen, ki ti mora dati upanje, ki ti mora pokazati zaupanje, a ne, da ti bo pokazal pot, s katero boš ti štartil, da se boš pozdravil. A ne. Tega pa žal pri nas ni. In potem se v bistvu na novo oboleli ravno iščejo tiste, ki so to pot že prehodili. Če ti rečeš, pri meni je zdaj drugo leto bo 20 let, odkar sem zbolel, ne, in zdaj, če nekomu to poveš, ne, že to teh 20 let v bistvu ena taka doba, ne, da vsak pa reče, mater, se v bistvu to ne pomeni zdaj, da bom kar umrl. Ne. In takih nas je 100 tisoč v Sloveniji. Ne. 100 tisoč, vidiš, ja, to pa je številka. Pa se žal ne govori o tem. Ne. In en ameriški zdravnik je enkrat rekel, bolniku moš vedno povedati resnico, nikomu pa vzeti upanja. In tega, to je umetnost. Tega upanja, ne, ampak lej, lej, če, če imaš, jaz sem vedno rekel, če imaš nek tip raka, ja, ki je ozdravljiv samo v 1%, ne, kar pomeni, da je od 100-ih 99 umrl, bi ti vsak zdravnik mogel predstaviti zgodbo tako, da imaš ti 100% možnosti, da padeš v ta 1%. Razumem. Tako bi ti mogel zgodbo vedno predstaviti, ne. A se zdravnik je učil tak način komunikacije? Ne, žal ne. Tudi na medicinski fakulteti, zdaj pa ima spet nek predmet v tej smeri, a ne. Ampak nekako tega nisem... Moja prva onkologinja je bila res ka mama, no. In z njo sem se v bistvu ful povezal, čeprav sem imel slabe izkušnje z zdravniki na samem začetku, a ne. Da sem potem nekaj prišel šele po slabih 3 mesecih, odkar so mi tumor odkrili, a ne. Sem prvič prišel do nje, da sem se prvič lahko sploh z nekom normalno pogovoril, ne. Prej pa tega nisem dobil, ne. In zdaj, kako se bom jaz zdravil, če mi nihče sploh ničesar ne pove. In potem v bistvu podožilo še vse tiste zgodbe z mladosti, kako je kdo umrl, koliko se je matril, koliko hitro ga je pobral, so ga sam odprl pa zaprl. In v bistvu vsi te scenarije te grejo po glav, ne. 20 let je že verjetno od tega, ki si, ne? Drugo leto, ja. Drugo leto bo 20 let. A si imel ti takšen support system, ne? Da tistemu, v tistem obdobju, ki ti je pomagal to, ta korak naprej, ne? Prebolet. Doma, ja. Doma, ja. Pa je, razprašujem, ker je, me zanima, če je bil to nagib pri tebi, ki je sprožil željo po... ne. Ne, ne tako je. Jaz doma sem imel podporo in staršev in takratne punce, a ne, in prijateljev in tako naprej, sem imel vse v support. Sam težko je, kad te noben ne razume. In, nisem šli čez to. Ja, tako je. In jaz sem v bistvu trpel dvojno, za sebe pa še za njih. Ker recimo ljudem piše na obrazih, ko jih srečaš na cesti, ne, kdo ve pa kdo ne ve. Zdaj, eni, čisto meni mimika. Oh, eni se omaknejo, eni ne morajo skriti, sem srečil strica na cesti, je začel jokati. Tako, v bistvu, taki čudni občutki. Možete njih to laže skoraj. Tako. In takrat rabiš nekoga, ki je to že prehodil. A ne, s tistim, in jaz, ko sem na kontrole hodil, moram reči na onkološkem, a ne, takrat je bil še tester, stara stavba, so bile vse ordinacije v takem ogromnem prostoru, so bila tako vrata, a ne, in čakalnica ogromna, ne. In moram reči, da tam note prav ena taka nirvana vladala, ker smo bili vsi v istem zosu. Da ne rečeš, in uben, ja, da ne rečeš, in uben ga ne pomiluje, vsi vemo, zakaj smo tam in se ne smilimo sam sebi. To je to. In tudi v sobi, ko smo bili štirje, smo se zajebavali, smo se super imeli, dokler ni zunanji svet prišel v obiske. Ne. Potem je vse zamrl, ne. In potem, ko so oni šli, je bil spet akcija. Ne. Tako da, to je ta razlika. Ne. In zato je ful pomembno, da spregovorimo, da obstajajo skupine za samo pomoč, da vejo, kam se obrniti, a ne? Da lahko pri nas dobijo tist, kar potrebujejo. A ne? Ker samo, bom rekel, kot sem že prej rekel, tist, ki je to pot že prehodil, najbolj razume tist, ki je na novo zboli, ne? In obratno. Katere oblike raka pa so najbolj pogoste? Koliko imate zdaj že članov in katere vidiš, da so najbolj... Zdaj članov, ja, zdaj obstajamo šele dober mesec, ne, uradno, tako da članov imamo cirka 60 zdajle. Se pa ljudje ful javljajo, a ne, ampak mislim, da mora ta zavest, če mečkan
pridati, da se bojo začeli učinjevati. Ja, treba ja. povedati ljudem, kot sem sam rekel. Sej, ali pa moraš sami tiskati, ali pa ti mora ja. Kdo povedati, ali pa vedno, nekaj moraš vedeti. Ne? Ja, mislim, najlažje, če mu v roke že izpolno preneseš. Ne? Ja, ja. Najlažje. Ja. Je pa res, da tist, ki rab pomoč, pa ki to išče, to sam najde. No? Dve vprašanje imam zdaj, eno se mi je pojavilo, ker bom preskočil na en, pa se vrnem nazaj na oblike raka, ampak zanima me, on se nekdo mora povedati ljudem, ali so lahko to zdravniki, ali se da povezati konkretno z njimi, pa da bi lahko že zdravniki napotili paciente v nek support group, v neko skupino. To smo v preteklosti že imeli, ampak se ni prijel. Smo prosili po ordinacijah, da se pač naše knjižice, to govorim še za prejšnje društvo, ne, razdelijo, ampak nekako se to ni prijel. Ki vidiš razloge mogoče za to? Prvič, zdravniki... Ker zveni taka zelo smiselna ideja, ne? Ja, ampak zdravniki, v bistvu že cel sistem je toliko obremenjena, ne? Imajo sami, bom rekel, sami sabo in sistemom toliko dela, da, da kle ni v bistvu nekega, bom rekel, časa, da bi še zato skrbel. To je ena stvar. Kot drugo pa, se pravim, ena beseda zdravnika, tako kot sem že prej rekel, uradno ima zdravnik časa samo 5 do 10 minut za posameznega pacijenta. Ne? In težko je v bistvu v vsem tistem času, ki ga ima on na voljo, da bi še za to poskrbel. Ne? Imamo pa drugače na onkološkem je info.točka, kjer se zdaj v bistvu vsa društva tam noter zbrana, a ne? In tam imaš lahko potem svoje publikacije oziroma neka taka svetovalna služba, ki te potem napoti tja, kamor spadaš. Ne? A je mogoče vseeno pri moških ta problem oziroma ta moment, ne, omenil si ta mačizem, ta prevlada ega, da tudi ko nas doleti takšna diagnoza, da mislimo sej, ne rabimo nobenega, tudi če obstajajo take, tudi če jaz dobim takrat letak in imam informacijo, da tudi temu bom rekel, ne, ni to zame, ne rabim jaz nobene pomoči. Kot neke vrste, zdaj bom uporabil verjetno napačno primerjavo, ne mi zamerit, samo ta mi se je zdaj, na to sem se spomnil kot alkoholik, ki dobi ne, povabilo za ja. Support group, ne, pa ja. Pač reče, ne, nisem jaz alkoholik, to meni, ne, nisem. Kot neke vrste zanikanje, da Ne, a je ta moment pri moških morda bolj izražen kot pri ženskah, ne vem, si ne znam predstavljati? Sigurno, da ja. Mislim, prvič, itak moš v glavi, da se to tep ne more zgoditi. Ne? Ampak to je že v globalu, se mi zdi. Pri moških ja, v globalu. Je pa to še bolj izraziti, ne? Da se to tep ne more zgoditi. Potem je pa to, kar sem prej rekel, ta mačizem. Ne? Mislim, zdaj, če si bad guy, ne, ali pa ne vem... Tough guy. Ali pa tough guy, ne? Yeah. Že v filmih vidiš, ne? Lepa dekleta ljubijo barabe. Barabe, ne? Ne? In to se prime, ne? Če sti en zdaj malinovska joka za vsako stvar, ne? Yeah. Ne? Ali pa predstavljaj si, da bi, ne vem, Chuck Norris v filmu rekel, da se mu ne dvigne, ne? Ali pa, da ne more urinirati, ne? Tako psihiatru. Ja, mislim, ne? Kam bi to prišlo, ne? In pa se to skriva, ne? Ker največkrat gre moški zdravniki, ko žena doma znori, takrat grejo največkrat, prej ni potrebe. Ne? Ali pa znam, če so bila z enim zdravnikom na eni vdaji, ni en moški klice, da že pol leta, da gre po desetkrat na noč na vrc, ne? Da na more in da skratka nam vse povedal, ja. Kaj vse je razložil, ampak in še ni šel k zdravniku. Še kaj bi se mogla zgoditi. In koliko časa še, ne? Ja. Koliko še pol leta, da bo eno leto. Ne? Ker pol pa, ker pa to hudo, ne, pa i morš jet, ne. Sam pol je pa lahko stvar že prepozna. Ali pa zdravljanje je toliko agresivno, da v bistvu marš zelo ne zdrži, ne. Da treba pač zdravljanje prekinti, pa ne. Pa se potem v bistvu samo še palijativno zdravljanje. Ja. Zdaj se lahko mogoče vrnemo za sekundo nazaj na ja. Tiste oblike, še to v kratkem preden. Zaključimo ta prvi del, me samo zanima, kakšne recimo oblike so pri moških ja. Najbolj pogoste pa? Najbolj pogosti rak pri mladih moških je rak na modih. Uh-huh. To je v obdobju, bom rekel, med 18 in pa 35 letom. To so pomembne informacije, se mislim. Ja. To je najbolj pogosti rak pri mladih moških, govorim, zboli jih cirka 150 letno. Drugače v splošni populaciji moških je pa najpogostejša prostata, ne? Jih pa zboli 1500
letno. Ne, to je velika številka, od tega 400 umre, recimo. Ne. Pa se raka prostate da zelo dobro obvladati in zdraviti. Ne. In tudi veliko ljudi z rakom prostate živi še 10, 20, 30 let. Ne. Ker je lahko obvladljiv. Ne. Obstajajo pregledi, mogoče preventivni? Bi to svetoval? To je pa, ja, bilo je tako, onkologi pa urologi so se bili vsak na svojih straneh, ja. Ne? Urologi so zagovarjali preventivne presejalne teste s PSI-em, ja. Onkologi pa ne, zato ker izkušnje v tujini so pokazali, prav celo v Ameriki, no, oni so prvi začeli s tem presejanjem in so naredili v bistvu več škode, kot koristi, ker same preiskave, pa količina preiskav, a ne, neke preiskave, kot je recimo punkcija prostate in tak podobne zadeve, ne, lahko naredijo tudi kaj škode, čeprav nič ni. A ne. In v bistvu končni rezultat je bil, da se s tem presajanjem procent obolevnosti pa smrtnosti ni nič zmanjšal. Mm-hmm. Ne. Se pa pojavljala en kup pregledov, pa en kup stvari zraven, ki so bile v bistvu čist nepotrebne. No. Ne, tako da ni potem kratko, ne? Ne, tako da to je... Črno-belo, da bi rekel, ja. Tudi pri nas so se krešala mnenje, no, ampak zdaj je nekako obveljali, da se pač PSA ne bo presajal, ne. Kako pa ne bi pol nek mlad fant prepoznal morda pri sebi, da morda nekaj ni vse okej? Okay. Zdaj, prostata pri mladih je zelo redka, ne. To se pojavl šele tam po 50. Kakšne, moda pa... Kakšne ne naravne izbokline, otrgline. Zdaj, jaz bom rekel tako, ja. Vsak se sebe najbolj pozna. Ja, in če je kaj nepravilnosti. Bom rekel, da v 90% primerov teb telo že sam pove, da nekaj narobe, ne. Sam bodi pozoren. Če ti gre kri, kalulaš, recimo, ne. To je že nek znak, ne, mislim, na katerega čitam, pozora, ne. Pol ljudje sploh ne vejo, recimo, koliko so telesna znamenja pomembna, ne. Enkrat letno pregled bi skoraj da bil nujen pri vsakmo, ne. Ker na glavi se ne vidiš, na hrbtu se ne vidiš, ne. Poznam primer, glih zanč so bil z eno patologinjo, prijateljico našo, Jadranko iz Izole, ne, je rekla, ko je prišel zaradi glivic na nogah, ne, uh-huh. In so mu med prsti melanom odkrili, čist slučajno, ne. Tako da ta znamenja, sploh pa ta sonce, ozon in tako naprej, ne, so v bistvu dosti pomembna, ne. No, to je veliko tega melanoma se zreže, tudi, ko imaš tele preventivne preglede vsako leto, ko so, ne, imajo dermatologi, ki jih zaston upravljajo, ne, se odkrijo kar nekaj melanoma na ta način. Na ta način. Ja. Okay. Gregor, vzamemo kratek premor. Hvala vam za spremljanje prvega dela, mi dva si bo vozila par minut. Vi pa v tem času pogledajte prispevek, ki ga bomo dali vmes in se, če vas zanima več informacij, ker pokličite na številko, kontaktirajte onkomane in se vrnemo čez kakšno minutko. Dobrodošli nazaj v pogovor med mano in Gregom o društvu Onkoman in o raku. Končala sva z debato o tem, kako se da morda prepoznati nekatere simptome in težave, ki bi lahko pričali o tem, da nekaj ni ok. Gregor je omenil, da pri mladih fantih moje starosti pravzaprav pismo je rak na modih nekako najbolj prevalenten in pri generalno pri moških rak prostate in da bi bilo smiselno, če imamo znamenje recimo ne, po koži, da se to vsaj letno naj bi preverilo, ker se lahko v zadju skriva tudi melanom. Mene zanima zdaj eno dosti mogoče inflamatorno vprašanje, pa ni nujno. Imaš pa ti en tak insajderski zdaj zelo verjetno v pogled. Ne? Vsa živa možna alternativna zdravljenja in pristopi, ki jih poznamo danes, jih verjetno nikoli nismo še toliko. Ne? Pa poznamo zdravljenje z različnimi zelišči, pa zdravljenje z različnimi ne, od konoplje do raznih nekih glin in ne vem, travic in koreninic. Poznamo diete, ki so usmerjene v to v zdravljenje raka, celo tako se jih
promovira, češ, ne, da je ketogena, ketonska dieta, da to zdravi raka, da če raka stradaš, da je to baje možno z raznimi sokovi in smuti, da obstajajo klinike, ki se ukvarjajo s tem ločeno od konvencionalne medicine. Zanima me tvoje mnenje, ker na moj mail dnevno prihajajo vprašanja, kaj svetujem, nekdo je nekje zbolel za nečem, ne, kaj je, kaj se pri prehrani da spremeniti. Jaz lahko povem na področju prehrane, recimo neke stvari, če bo to interes, pa če bo čas, ampak mene zanima zdaj tvoj pogled, kaj od tega, česa je največ mogoče, kje vidiš največje pasti in kako bi nekomu, ki ima ta vprašanja, sam si šel čez to, nisi imel informacij, praviš, nihče ti nič ni povedal takrat, danes jih je pa tok, da ne veš, s katero izbrati, prečem bi posveril recimo slušatelja, ki ga to zanima. Ja, jaz moram reči, da sem tudi sam nabavil marskaj, kar mi ni koristil, pa vrgu dnar stran, ne. Je pa tako, no, bom šel čisto z začetka. Ja. Internet je prinesel veliko dobrega, pa tudi veliko slabega, ne. In danes papir marskaj prenese in danes, če bom jaz napisal, da se lahko zdraviš z urinom, pa bo pač določen procent pil urina, ne. Če bom prepričal, ja. Ne. Ključen problem slovenskega zdravstva je ta, da zdravniki nimajo dovolj časa, da bi se posvetili pacientom. In ko ti prideš s tako diagnozo prvič k zdravniku, a ne, si prvič si prestrašen, a ne, ne veš, kaj te čaka. In zdaj v tistih 5 minutah, ko jih ima on na voljo za tebe, ne, ali te je strah vprašati, ali pa pozabiš vprašati. A ne. In v bistvu greš, bom rekel, brez upanja iz ordinacije. A ne. Strah te je, zgodno imaš samo une ta najslabše v glavi in kaj zdaj in pol priješ domov in ti sosed reče, da pa on enega dobrega zdravilca pozna. In kaj se zgodi? Ti greš tja, denar takrat itek ni problem, ker boš dal vse, kar imaš za to, da seš pozdravil. In ta zdravilc si pa čas zate vzame tudi 2 ure, če treba. Ne gleda to, koliko košta, ne? In seveda, on te bo poslušal to, kar ti takrat rabiš in na koncu ti bo rekel en ključen stavk, ne? Jaz te bom pozdravil. In to je tist, kar se te posede notri, to je tist, kar ti rabiš, a ne? In potem se začne zgodba. Ti k temu zdravilcu hodaš na razne seanse, terapije in tako naprej, znosiš goro denarja, tista terapija se po 3-4 mesecih neha, potem še nekaj mesecev mine in potem se spet pojavijo težave. In potem greš nazaj, on zate nima več časa, on je svoje naredil, a ne? In spet pristaneš na onkološkem, ponovadi že v zadnjem stadiju, kjer se stvar zaključi. Kaj se zgodi? Uradna medicina zabeleži statistiko, a ne? Temu zdravilcu se pa nič ne zgodi, ker je pač sistem pri nas neurejen, ker to dopušča. In še to, pri kolikih zdravilcih, ne vem, če imaš izkušnje, si bil, da bi ti povedal, da bi ga vprašal, koliko ljudi si pa ti pozdravil. A ti je že kdaj rekel kdo, 10 sem jih pozdravil, 8 jih je pa umrl, nobeden, ker potem ne bi imel dela. On je pozdravil vse. Ne? Tiste, ki so sledili njegovim navodilom. Tako je. Ampak on ti je dal upanje. Ja. Tist, ki ti rabiš. Zato pač ljudje zberemo tisto pota, ne, ki se ti v tistem trenutku zdi najbolj primerna, zato, da se boš ti pozdravil. Ne. Vsem je naprej, če se zdravniki v osnovi ne dajo upanja. Ne. Upanja, ja. Dajo tisto, kar pravzaprav manjka. Ne. Ker zdravnik ti pove vse, če ga boš ti vprašal. Ampak ljudje se ali se ne upajo vprašati, ali pa v tistem kratkem času pozabi vprašati. Zato pravi, dajte si zapisovati stvari, da greste na pregled. Pripravljeni bodite, ne? Tako. Je pa spet odvisno od zdravnika, kako ti bo on to predstavil, a ne? Ker eni pač tega takta nimajo, a ne? Pa so vlažje vprašanja z Googla, ne? Ja, tudi, ampak, veš, ni neumnih vprašanj. Nikoli. Ne? Ker je, zdaj, ne vem, če je to zdaj primerno, ampak jaz sem tudi enkrat vprašal, bom povedal. Ker smo mi rodili, a ne? Ja. No, tist dan smo imeli zakosil pasulj in zvečer moja dobi popatke, a ne? In sem rekel, pa dobro, sem mogla zdaj ta pasulj jaz, ne? Sem šla vidva po rodnišnico in gre ona noter, ne? Na tist CTG in pride čez 3/4 ure ven.
ja, ni še greva lahko domov. Sem rekel, čak, ma grem zdaj noter in grem do ginekologa, sem rekel, poslušaj, to zdaj od pasulja. In je umrl od smeha, prav, ne, to ni od pasulja. Ampak dober, zdaj, ja. Mislim, meni se zdi, če tako razumljiv vprašanje, ampak lahko bi pa bilo, ne, ampak nikoli neumnih vprašanj, lahko so sam neumni odgovori. Ne. In to, kar si prej rekel, ne, ja, imaš pa danes tako, kot bereš članke v paradižniku, zakaj vse koristano, ne, imaš na drugi strani, zakaj vse škodljiv, ne. In če bi danes vse tist pojedel, kar te torpedirajo na internetu, kar je zdravo, ne, rabaš en kamion hrane predbaviti vsak dan, da boš se zdravo prehranjeval. Moj mnenje pa je, da je treba biti v vseh stvarih, ki počnemo, zmeren. Jaz pravim, da tudi, če bi en cigaret na dan pokadil, ne bi bilo nobene škode, a ne? Ali pa spil decinina na dan, ne bi bilo nobene škode, drugo je pa, če pokadiš škatlo, pa 2 litra vina, ne? Kaj počneš še poleg tega cigareta, ne? Se ta cigaret no. pade na junk hrano, pa na eno količino stresa ima drugače. To se potem samo akumulira, ja, ne? Ja, ja, ampak, če bi bili zmerni v vseh stvareh, ne? Ja. Ker tudi, a veš, vsi si moramo ogledalo nastaviti pri nas. In ljudje, in država, in zdravniki. A ne? In ljudje predvsem tukaj, vsi govorimo samo o naših pravicah, ne? Kaj vse nam pripada, ne? V naših dolžnostih pa ne. In recimo, imaš ljudi, ki hodijo k zdravniku po zdravila za kolesterol pa pritiska, ne? Doma pa takoj klobaso na miza pa liter vina. Ne? Ne naredimo zase nič. Ne? Pričakujemo pa, da bojo drugi za nas naredili, kar mi želimo. Ne? Tako, odgovornost na druge, a ne? S tem, da če bi kaj zase naredila, ne? Ne bi rabili zdravil, ker zdravila imajo tudi stranske učinke, a ne? Potem naredijo še dodatno škodo nekje drugje, a ne? In če bi zase kaj več naredili, ne? Bi bilo manj zdravil, bi bilo manj vrst pri zdravniku, več denarja bi ustali, ne? V bistvu vse za sabo potegne, ne? Omenil si prej, da ima konvencionalna medicina nekaj težav, ena izmed glavnih je, da je premalo časa dejansko za vsakega posebnega pacienta. Po drugi strani pa se verjetno strinjava, da nekateri alternativni pristopi tudi lahko koristijo. Ne? Ja. Ali vidiš, kje je most med tema dvema področjima? Nekje v tujini poznamo prakse, kjer omenil si mi eno, lahko mogoče deliš svojo izkušnjo, da se lahko onkologija, da se lahko konvencionalna medicina poveže z nekaterimi terapevti, zdravilci, ki razumejo, kako stvari funkcionirajo, ne obljubejo neumnosti in skupaj vsak prinese svoje najboljše in nekako pomaga pacientu. A koliko smo daleč od te ideje? Jaz mislim, da je veliko zdravnikov pri nas zelo odprtih oziroma dovzetnih za to. Ne? Samo pod uradnim okriljem ustanove ne, ali pa zdravništva si tega ne upajo govoriti. A ne? Veliko zdravnikov prakticira doma tudi kakšno tako prakso, kot je, bom rekel, homeopatija. Ne? Ampak danes pri nas, če se ti opredeli za homeopata, zgubiš zdravniško licenco. Ne? In tega uradno ne smejo početi. Ne? V tujini, recimo, so homeopati farmacevti ali pa zdravniki, drug ne more biti homeopat. Ne? Ne? Pri nas je pa lahko tudi avtomehanik, če hočeš. A ne? Homeopat? Ja, mislim, si na vrata naziv in to je to, ne? Ker stvari niso urejene. Ne? Mislim, da niso tako, da so tako neurejene. Ja, ja, ja. V tujini, recimo, v Avstriji, jaz sem pač se tu zdravil s homeopatijo, sem hodil v Avstrijo pozdravila, ne? Zdaj pri nas v lekarnah ima že ene vrste homeopatskih zdravil, ni še vse, ampak nekaj pa je že, ne? V Avstriji pa to že... Kapljce, bahove, pa te... Pa zrnca, ja. Ja, ja. Sam nimajo vsega, ne? Tako da mi smo tukaj hodili v Avstrijo. Tudi zadnji, kaj, mislim, izvan konteksta jemati to, kar brez veze? Ne rabaš nekaj svet, ne? Kako seveda, ker pač homeopatija zajame človeka celostno, ne? In recimo en pregled traja uro do dve, ne? Da te on vse izpraša, ne? In recimo, dobro, mogoče bo nek drug homeopat upravil drugačno pot, ne? Mislim, pregled bo isto trajal približno toliko dolg, ne? Ampak mogoče bo z drugim zdravilem probo, ne?
ker ni vedno prvo zdravilo pravo zdravilo, ne? Oni tudi kombinirajo in probavajo, a ne? Se ti zdi, da uradna medicina zavrača znanje in potencialno uporabne nasvete homeopatov pri nas, tistih, ki bi dejansko bili pripravljeni na sodelovanje in ne vlečejo samo v svojo stran? Uradno mora zavrniti to. Uradno mora zavrniti, ja. To je že drugi problem. Ja. Vem pa primer tudi iz onkologije, ko je recimo proti zaprtosti niso dali zdravila, ampak so rekli, da je vzam ta čaj. Ne? Ja. Ali pa recimo, da se tudi recepte za THC že piše, ne? Oziroma za konopljo. Ne? V bistvu se te stvari se odpirajo, ne? Sam počast traja pri nas. Ne? In so pa vsi dovzetni za to, no? Za pač, bom rekel, alternativo. Ne? Jaz recimo sem se obrnil na homeopatijo, ampak jaz sem vedno onkologini povedal. Jaz ne bi nikoli pustil uradnega zdravljenja na konto neke alternative. To se mi zdi ključno, kar se zdaj povedal. Že prej so se pogovarjali o tem, da zakaj razmišljamo tako izključujoče pravzaprav, ne? Ali konvencionalna medicina, ali alternativa. Ja. Ampak, a si opazil mogoče, da sem samo jaz ta, ki vidim, da vlečemo vedno samo v eno smer. Na žalost nikoli nisem si tega želel, tudi mislil si nisem, ko sem bil še mlajši v začetku svoje kariere, ker sem delal bolj športniki in v športno prehrano sem se ukvarjal v tem trenutku, tisti, ki me poznate in spremljate, veste, da je nekako zdravje in dobro počuti nekako moj glavni rajon in vedno več ljudi, skoraj da glavina prihaja k nam z razno raznimi zdravstvenimi stani in po priporočilu določenih zdravnikov in tudi ta področje prehrane se odpira kot neka stvar, ki lahko pomaga v tem. Seveda vemo, da lahko s prehrano vplivamo na boljše počutje, tudi zdravje. Ampak želim povedati, da ta način razmišljanja, ki je tako ali-ali, ki ne dopušča kombinacije in to se mi zdi eden izmed glavnih problemov, pa ne vem, nimam nekih idej, kako se približati. Dosti krat sem z ljudmi, ki so me prosili za nasvet in za prehransko mnenje svoje, poskušal stopiti v stik z zdravnikom. Parkrat sem klical na onkologijo, želel pridobiti kakšno informacijo o pacijentu, pa zdaj bom rekel kratko prosto, no, kdo pa si ti, kva pa kličeš sem, ne, se če tako je zanima, takrat so svetovalne ure, pa se prav tako odklonilen je bil, se razumem pa obe plati, ne, samo kako. Po drugi strani pa, če želi pa pacijent pridobiti informacijo strani nekega alternativnega pristopa, ki pa, kot praviš, ga konvencionalna medicina ne pristopa, pa ja. Se zelo pogosto lahko odmahne z roko pa reče, lej, ne mi spraševati te neumnosti, tukaj imamo vse, kar rabeš. Ne? Jaz sem vedno izhajal iz tega, da če me nekdo od nečesa odvračal, ne? Sem mu zdaj rekel tako, če mi je zdravnik rekel, to je pa, ne vem, bullshit, larifari, lej, ne? Ali pa recimo, če mi je alternativc rekel, pust uradno medicino, to je larifari, ne? Tam se pri meni zelo zaključa. Mogoče to lahko je en zelo dober napotek v štartu za kako ločiti, ne? Če ti nekdo reče, da je to edina stvar, ki jo ti potrebuješ in da je vse ostalo bullshit, potem zelo verjetno je on tisti, ki je bullshit. Tako. Ker mene, se pravi, moja onkologinja mi vedno, jaz sem vedno povedal, in ona mi je rekla, lej, ok, sam da našo reč, naredi zapravo za to. Kar se onkologije tiče, ne bo škode, ne? A ne? Yeah. Če posežeš, ne vem, zdaj bom rekel, nek ta hebo čam, se vse, whatever, ja. Ne bo nobene škode, ne? Sam pasko gnare boš tja znosil, pa kaj ti bo še vse prodala, ne? Omenil pa si en pristop, ki pa zna poseči v samo konvencionalno zdravljanje pri prehrani, recimo obstaja nekaj restriktivnih diet, ki bolnika ali stradajo, ali omejijo nekaterega makrohranila, recimo diete brez ogljikovih hidratov, diete s samim nekim postenjem, z sokovi, s hujšanjem. Strinjava se, da bolnik, ki tako pospešeno hujša in gre skozi neko tako stresno situacijo, kot je taka dieta, da ne bo v nekem optimalnem zdravstvenem stanju, da bi se boril proti bolezni in tukaj potem dosti si, prej si omenil, ne, tam počneš neumnosti, potem pa onkologija ali pa konvencionalna medicina samo beleži negativne številke. Ne? Ja. Mislim,
Zdaj, to, kar sem želel samo povedati, je to, da mogoče v takih primerih, ko se greš na čisto takšnega, da res je še toliko bolj pomembno, da pomisliš na svet svojega lečečega zdravnika. To sem sam končati misel. Pa tistih, ki te stvari poznajo. Ne? Tako. Ker bolnik z rakom rab veliko beljakovina ne? In beljakovine so ključne ne? Pri borbi z rakom. Ne? Ampak, in, če smem, ja? Ne rad skačemo v besedo, ja? Ampak to je, zakaj se mi je dvignil takoj ton, ker veliko vprašanj ravno pride na moj mail, češ, da beljakovine so tiste, ki dvigujejo, ne? IGF-1 in nekako ja, pospešujejo ne, proliferacijo ja. Celic in povzročajo pravzaprav ja, že raka. Ja. Pri vseh ljudeh, ki jih zanima dolgoživost in preprečevanje raka in zdravljenje, poskušajo na vsak način zminimizirati beljakovine, kaj si rekel, pa zdaj gre pravzaprav v kontra smer. Ampak, kaj vidiš, to je en tak primer, kjer... Ja, rak je ena specifika, ne? Ker mi smo že imeli v preteklosti polemike s postoma, ne? Ko so govorili... Pred se pustiti, pa boš raka estradil, kar je totalna neumnost. Ne? Rak te požre, da če ti sebe stradaš, on bo požaril še tist, kar je ostal, in tebe ne bo nič ostal. Ne? In potem dejansko ljudje pridejo tja samo še umreti, izstradanja. Zelo pomemben point, ja. Tako da, tukaj je ena specifika, kjer se potrebuje veliko beljakovina ne? In ti rabiš takrat energijo za tisto borbo, ne? Ki tvoje celice vlagajo. Ne? In fajn je, če ti to pove nekdo, kar res to zna, ne, da te spet prek interneta ali pa ne vem kdo preprečuje unasprotno. Ne. Tako da ja, tukaj je veliko teh zgodb, a ne. Pa bom rekel, velikih je v bistvu takih zelo negativnih, no. Ki se končajo negativne. No. Ja, razumem. Ja. Je pa tako, kot so že prej rekla, fajn je, ko začneš, če imaš kakšno kilo preveč, ker bo premalo, ker se boš bolj odzval na zdravljenje, oziroma več energije imaš za to, ne. Mislim, da je tale zadnji stavek bil res pomemben, in ga lahko uporaba kot istočnico za zaključek. Jaz sem res hvaležen in vesel, dolg časa sem se že veselil tega pogovora, odkar sem zvedel, kaj počnete, praviš, mladi ste in mi je bila spremno sem idejo in sem rekel, super, to pa bi bilo fajn podpreti. Jaz uporabljam svoj kanal, ki ga imam na voljo, kako lahko podprem tako idejo. Če bo interes, odprla sem videl z Grego danes en kupenih vprašanj, en kupenih tem, ki so definitivno lahko zanimive, lahko spregovorimo o tem še v bodoče, če bo interes, mislim, da boš ti tudi Grega z veseljem za. Jaz bi vas rad za zaključku samo še povabil k obisku Onkomanovih internetnih strani in njihovih kanalov. Če poznate koga, ki bi mu tako ta pogovor oziroma te informacije koristile, dejte ne se obrne na njih, obrnete se na Grego, dal bomo kontaktne številke in vse dodatne informacije, ki so potrebne. Hvala vam no, za spremljanje Grega, imaš še ti kakšno stvar, ki bi želel povedati v zaključku, ali sve izčrpala kanal? Na naši spletni strani dobite, kar potrebujete. Tako, to bomo izpostavili. Drugač pa pametno, trezno, pa glavo gor, ne. To so, jaz nimam kaj dodati. Hvala za te besede. Hvala. Na svidenje. Ja.